Živijo, danes se nam je v delavnici pridružil Mark, dijak gimnazije Vič, ki se je v bistvu kakšno leto pa pol nazaj odločil, da bo naredil gokart. Odkje je tvoja ideja, zakaj si se tega lotil? Ja, v bistvu že od mladih let so me zanimala razna vozila, nasploh karkoli. Kasneje z leti se je oblikovalo bolj neke vrste, bolj so me navduševali dirkalne naprave, avtomobili, motorji, vse podobno. In zanimala me je tudi zanimala me mehanika, pravzaprav in sem rekel, bilo zelo zanimivo v bistvu poskusiti sam narediti kaj takega. To se zdi ful dobro. Kako oziroma zakaj si prišel do nas? Zakaj si se v bistvu oglasil na 64? V bistvu je bila že v začetku stiska s prostorom, ker ni bilo čisto jasno, kje bi se to delalo. In je moj oče prišel do ideje, je že slišal za Zavod 404 prej, je rekel, Mark, pej ti vprašati, oni bi ti mogoče znali pomagati. In res, ko sem prišel, sem videl, da so tle v bistvu eni odlični prostori, pa veliko ljudi, ki so pripravljeni pomagati in sem rekel, super. In pol je šlo vse v to smer naprej. Super, me veseli. Kje so bili pa recimo tvoji največji izzivi, ki si v bistvu doživel med tem, ko si deloval? Eden izmed največjih izzivov je preprosto to, da ko se v to spuščaš nekako, nimaš prave predstave o tem, koliko zahtevno je to, nimaš pravih znanj in po svoje je res skoraj edini način, da se to zares dobro naučiš ali pa začneš učiti, da mogoče sam probaš narediti in pol ugotoviš, koliko zahtevno je to, kje ti je spodletelo, kje rabiš še enkrat narediti. Drugi aspekt težavnosti je pa ziher, naprimer, vsi tehnični podatki, ki jih rabiš upoštevati. Naprimer, zdaj, nasploh na internetu se da seveda najti ogromno stvari, ampak tudi ogromno različnih nasprotujočih si podatkov in pri meni je bilo pol v veliko pomoč, da sem lahko dobil nekega mentorja, ki je v bistvu neko svoje znanje, ki mi je lahko svojim znanjem. Z izkušnjami že lahko dal neke začetne istočne točke, da si se pol lahko lažje lotil. To dobro. Ampak poleg tega, da si se oglasil na 64, si pa v bistvu spoznal tudi enega gospoda, ki izposoja profesionalne gokarde. Ja, v bistvu on se ukvarja z najemom dirkalnih gokardov in sicer je to Krč Grega iz firme Hitri dirkač. In jaz sem v bistvu slišal za njega že preden sem se lotil izdelave gokarda in sem mu enkrat napisal nek mail v smislu za neke rezervne dele. In v bistvu se je on kar samo od sebe po tem mailu me je povabil na nek pogovor, kjer v bistvu se je on sam bolj angažiral v projektu in mi v bistvu sprot zelo veliko pomagal. Kakor z deli, še posebej pa znanjem, pa tako z usmeritvijo res. Tako da spraševati ljudi, ker so v bistvu pripravljeni pomagati. To je absolutno ključno. Kaj pa zdaj v bistvu? Zdaj se projekt že počasi bliža koncu. Kaj sledi? Sledi, upam, da enkrat v zelo bližnji prihodnosti začetek novega projekta in sicer neke vrste nadaljevanje tega gokarda v smislu prav crosskart, buggy, se pravi kletka, polno vzmetenje, močnejši motor. V načrtu so 4-kolesni pogon, ki se ga da izklopiti, pa kakšne inovacije na tem polju. Pol idej ne bo zmanjkalo? Nice. Super. Pa ti želim uspešno delo še naprej, pa da te vidimo mogoče kdaj na kakšnem dirkališču. Enako. Čau. To je bil še eden izmed videov v seriji Maker Faire Online. Spremljajte nas še naprej na Facebooku, Instagramu in YouTubeu ter spoznajte še ostale zanimive, zabavne ter inovativne makerje in makerke iz celotne Slovenije. Hvala.